Spoštovane kolegice novinarke, kamermani, lepo pozdravljeni na današnji novinarski konferenci na temo slovenskega zdravstva. Namreč slovenski zdravstveni sistem je v dobesednem rasulu, o tem ni nobenega dvoma. Zaradi tega so posledice vidne tako pri državljanih, ker niso deležni kakovostnega zdravljenja oziroma kakovostnega zdravstvenega sistema, kljub temu, da zato plačujemo davkoplačevalci kar velike in lepe vsote denarja. Namreč priča smo dolgim čakalnim vrstam, čaka se za obične operacije, ne take navadne operacije, lahko tudi po več let. Priča smo tudi, na primer, nedavno dolgim čakalnim vrstam sami ambulanti, na primer, spomnite se, nedavno gripnih obolenj, ko so bile dolgo čakalne vrste oziroma prostorske stiske in tako naprej. Pozna pa se tudi, da zdravstvo rasulo pri tudi samem finančnem stanju naše države. Slabo delovanje Zavoda za zdravstveno zavarovanje Republike Slovenije ni nadzora in tudi dejansko ni več v našem zdravstvenem sistemu enega razpisa, da potem ne bi prišlo do razno raznih kriminalističnih preiskav, sumov korupcije in tako naprej. Torej, imamo zdravstveni sistem, ki ni človeka vreden. Namreč za naše najmlajše, za naše otroke zbiramo zamaške, da jih potem napotimo na zdravljenje v tujino. Prirejajo se dobrodelne akcije. Kljub temu, da plačujemo davkoplačevalci kar zajetne vsote denarja v to slovensko zdravstvo. Nova Slovenija je že pred mesecem dni dejala, da vkolikor ministrica za zdravje, se pravi v roku pol leta, ne bo pripravila zdravstvene reforme, bomo vložili interpelacijo zoper nje. Namreč smo trdno prepričani, da je potrebna temeljita zdravstvena reforma, ki bo uredila te anomalije na področju zdravstvenega sistema. Ampak ker je tudi rok pol leta zelo dolg, smo se v Novi Sloveniji odločili, da bomo stvari vzeli v svoje roke in dejansko pričeli z odpravljanjem teh anomalij. Zaradi tega smo včeraj v parlamentarno proceduro vložili priporočila. In sicer priporočila se nanašajo na tri področja. Prvo področje, da Zavod za zdravstveno zavarovanje Republike Slovenije začne spoštovati sklepe vlade in pripravi standarde in normative za izvajalce zdravstvenih storitev. Drugo področje, pripravi sistemske rešitve za transparentnost plačil zdravstvenih storitev. In tretjič, pripravi sistemske rešitve za transparenten nadzor nad napotovanjem in izvajanjem zdravstvenih storitev in o tem seveda tudi poroča državnemu zboru. Naj uvodoma glede teh priporočil povem to, da je državni zbor sedaj tik pred odločanjem o novem direktorju ZZZS-ja. Ne sporočim, da Nova Slovenija ne bo dala podpore gospodu Samu Fakinu za mesto direktorja, to bi bil že njegov tretji mandat. Namreč on je eden izmed tistih ljudi, ki nekako zavirajo razvoj našega zdravstvenega sistema oziroma so že toliko časa na položajih nekih učinkovitosti, pa od njih ni videti. Naj začnem pri standardnih in normativih. Namreč vlada Republike Slovenije je že dvakrat sprejela sklep in naložila ZZZS-ju, da se standardi in normativi sprejmejo. ZZZS je približno 2,3 milijarda evrov, v bistvu največji, eden od največjih finančnih skladov tej državi. In v bistvu nad njim ni nobenega nadzora, nadzira v bistvu sam sebe in sebi določa tako imenovan regulativni okvir. Zaradi tega bi moral spoštovati sprejete sklepe vlade in sicer to je sprejela že prva Janševa vlada ter Pahorjeva vlada, ampak kljub sklepom vlade, ki so pravno zavezujoči, ZZS tega žal ni pripravil. Predlagatelji torej pozivamo ZZS, da te sklepe vlade sprejme, pripravi standardne normative, kajti drugače ne more biti noben dodaten ukrep pravičen do vseh zavarovancev in tudi brez standardov in normativov ni možen naslednji nujen korak, ki bo transparentno in enakopravno prerešetal košarico zdravstvenih pravic. Torej, samo Fakin v vseh teh letih, tukaj je minilo že več kot 6 let, skupaj s svojo ekipo
tega ni pripravil kljub sklepom vlade. Drugo priporočilo se pa nanaša torej na sistemske rešitve za transparentnost plačil zdravstvenih storitev. Mi imamo v Sloveniji zelo kompliciran sistem, kako se določene zdravstvene storitve plačujejo. Dejansko ZZZS ne plačuje izvajalcu zdravstvenih storitev po realizirani uteži, se pravi po realizaciji, ampak v bistvu zato nam Lijo nikoli ni predlagal boljše rešitve, se pravi, da bi plačevali zdravstvene storitve na podlagi realne realizacije, opravljene storitve. In predstavniki ZZS-ja, na primer, večkrat javno trdijo, da so plačali vse operacije rakavih bolnikov. Lahko v medijih zasledimo, da temu ni tako. Ne? Namreč kalkulira se vrsta drugih dejavnikov, kako se plačuje sploh vse te operacije rakovih bolnikov, kako se plačuje porode in tako naprej. Ne gre za samo realizacijo, ampak gre dobesedno za plansko gospodarstvo, nek plan, ki je narejen naprej v skladu z določenim dogovorom, posledično pa trpi, tudi finančno seveda trpi naša zdravstvena blagajna. Ne povem tudi, da je računsko sodišče dejalo, da to vrstni obračun ni ravno najboljši in da je treba to anomalijo odpraviti. Se pravi, nepregledno ravnanje s finančnimi sredstvi se pa kaže tudi na področju plačevanja samih dežurstev, namreč v kalkulativnih elementih cene zdravstvenih storitev je ZZZS plačuje dežurstvo tudi tistim izvajalcem, ki te storitve dejansko, ki dežurstva sploh ne izvajajo, saj so odprti le čez dan, ne? Od 8 do 16 ure, ne? Od ponedeljka do petka. To lahko tudi javno preverite, ne? Da plačujemo v bistvu neke zdravstvene storitve, ki se ne izvajajo. Se pravi, to je še ena izmed več anomalij. In kot tretje priporočilo za odpravo vseh teh anomalij, se pravi, da se pripravi sistemske rešitve za transparenten nadzor nad napotovanjem in izvajanjem zdravstvenih storitev. Namreč, Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije je dolžan izvajati nadzor nad izvajalci zdravstvenih storitev. Pa tega ne počne. Tega nadzora ne izvaja v celoti in pravno to je opozarjalo in opozarja tudi računsko sodišče. ZZZS dejansko pri posameznih izvajalcih zdravstvenih storitev onemogoča nadzor. Naj spomnem na nedavno, tako imenovano mini afero, ker računsko sodišče ugotovilo, da ZZS ne izvaja transparentnega nadzora nad nenujnimi reševalnimi prevozi. In zaradi tega se je ta kvota nenujnih reševalnih prevozov povečala za več kot 100%. O tem smo tudi potem debatirali na odboru za zdravje. In gospod Samo Fakin je takrat dejal, da je vzpostavitev sistema nadzora zelo draga rešitev. To seveda in trda nima na voljo dovolj kadrov in finančnih sredstev. To za naše prepričanje ni pravi odgovor. Namreč nadzor bi moral biti zelo transparenten, ne pa tako nekje v oblakih, kot si to predstavlja samo Fakin in ZZZS. Zaradi tega trpi, poudarjam, tudi zdravstvena blagajna in denar davkoplačevalcev. To so torej tri priporočila, tri področja, ki se nanašajo, da bi izboljšali poslovanje Zavoda za zdravstveno zavarovanje Republike Slovenije. Namreč gre za en pomemben dejavnik, ki slabo deluje. Za en pomemben dejavnik slovenskega zdravstvenega sistema, ki operira z več kot 2 milijardami evri, netransparentno operira s tem denarjem, posledično so tudi bolnišnice v izgubah, sam pa se, ta isti zavod, ko pride do ponovnih volitev za direktorja zavoda, hvalijo z pozitivno bilanco. Ampak povedite vi meni, kakšna to lahko pozitivna bilanca ZZS-ja, če so pa bolnišnice sočasno utapljajo v velikih izgubah, če imamo paciente, ki čakajo na bodisi operacije ali druge posege po več let. To ni človeka vreden zdravstveni sistem, pa lahko samo Fakin z stokrat posluje z dobičkom.